Ja, lepo pozdravljeni. Ura je 10 in počasi bi začel z našim predavanjem. Najprej nekaj tehničnih informacij. Predavanje se bo snemalo, samo predavanje, potem pa vprašanja oziroma diskusija, pa ne več. In predavanje bo seveda tudi objavljeno na naših straneh Odprte akademije. Prosim vas tudi, da med samim predavanjem imate mikrofone izključene. Potem, no, vsekakor bi pa mogoče nekaj povedali danes o tem predavanju, malce drugačno, kot so bila dozdoznejšnja, ko smo govorili predvsem o odprtih objavah, o objavljanju raziskovalnih podatkov in podobno. Tokrat bomo govorili pa o občanski znanosti, citizen science, o enem projektu, ki so ga kolegi iz IS izvedli. Zakaj v okviru tega? Pač tudi citizen science je pač en del odprte znanosti, ena paradigma za pač možnost sodelovanja javnosti v znanosti, za popularizacijo znanosti. In vse te kase, kot pač univerzitetna knjižnica, trudimo, da bi pač promovirali to dejavnost in tudi, da bi postali nekako tak slovenski pač center za promocijo, za pomoč pri organizaciji takih projektov. No, in danes bomo pač predstavili, bo predstavitev enega projekta, ki je pač izveden. Jaz pač pozdravljam gospoda doktorja Davida Kocmana iz Inštituta Jožefa Štefana, kjer so pač izvedli en citizen science projekt, ki je bil v osnovi nekako sestavljen kot monitoring hrupa v mestu, oziroma dojemanja, kako prebivalci hrup dojemajo. Ne? No, potem se je pa zadeva tudi pač še naprej razvila, ampak o tem bo pa še kolega David kaj več povedal, tako da bi mu jaz kar predal besedo. Še to mogoče razpravljam, vprašanje bi pa potem po zastavili po predavanju. David. Hvala lepa. Upam, da me slišite in da tudi vidite moj zaslon. Je res? Ja, slišimo, vidimo pa pač ne prezentacijo, ampak celoten PowerPoint. Takole, Kaj pa ja? zdaj? Tako, V redu. zdaj pa super. Krasno. Torej, najlepša hvala za tole predstavitev in pa umestitev predavanja v kontekst serije tehle predavanj. Zelo lepo in smiselno povedano. Torej, moje ime je David Kocman in za skupino tule naštetih kolegov z Inštituta Jožef Štefan je ideja današnjega predavanja predstaviti, deliti izkušnjo izvedbe projekta na temo ljubiteljske znanosti z konkretnim naslovom Ljubiteljska znanost za zdravje v mestnem okolju oziroma po angleško Citizen Science for Urban Environment and Health, enega konkretnega Horizon 2020 projekta, ki gre h koncu. In mi bi želeli z vami, s tistimi, ki ste zainteresirani za to vrstne tematike, to našo izkušnjo deliti, predvsem pa tudi dobiti neko povratno informacijo, tako da vam lahko že zdaj na začetku postavim vprašanje, ki vam ga bom zastavil potem tudi na koncu, ali se vam pristopi in to, kar boste videli, zdi smiselno, uporabno, če ja, zakaj, če ne, zakaj ne in v kakšnem kontekstu. Ampak o tem malo več v sami debati, upam. Čisto za začetek pa, kako smo mi umeščeni v to zgodbo, torej prihajamo iz Inštituta Jožef Štefan, ki ga verjetno poznate, bolj konkretno z odseka za znanosti v okolju, še bolj konkretno sem pa jaz vodja skupine za okoljsko informatiko, kjer se največ ukvarjamo z karakterizacijo našega bivanjskega okolja in sicer z uporabo različnih novih nizkocenovnih senzorskih tehnologij, z združevanjem tako pridobljenih podatkov z obstoječimi nekimi podatkovnimi GIS strukturami z nekaj okoljskega modeliranja. V zadnjem času pa so principi in koncepti citizen science vedno bolj aktualni, ne samo za dejansko zbiranje nekih podatkov, ampak tudi proučujemo
motivacijo prostovoljcev, njihovo uporabniško izkušnjo in vse aspekte, ki jih to vrstni pristopi potegnejo zase. Zdaj domnevam, da vsi ste že saj slišali za pojme, kot so citizen science, mi uporabljamo izraz ljubiteljska znanost, obstaja tudi številni drugi, nekako se še nismo poenotili, kateri je boljši, bolj všečen, tako da jaz se ne bi v to zapletal in bom tekom predavanja uporabljal angleški izraz citizen science, tudi nekega jasne definicije, kaj ne bi to bilo, ni ampak načeloma se vsi strinjamo, da to načeloma pomeni neko vključevanje širše nestrokovne javnosti v znanstveno raziskovalno dejavnost. Kar je pomembneje, verjamem, da tisti, ki se ukvarjate s tovrstnimi vidiki, ste kdaj že videli kakšno takšno le schemo, katere namen je v bistvu prikazati, da če rečemo citizen science, tu ne gre za eno samo reč, ampak se obstajajo različne nomenklature, ki v bistvu želijo povedati, da je nivo vključenosti ljudi v tovrstne pristope lahko zelo različen. Navadno, ko slišimo citizen science, ljudje pomislijo na nekaj, če mora rečemo crowdsourcing, ki gre za dokaj pasivno obliko sodelovanja. To, k čemer pa tudi današnji aktualni projekti, vključno s tem, ki ga bom predstavil, težijo, je pa nekaj, če rečemo po angleško collaborative citizen science, in katere cilj in namen je na čim bolj efektiven in poln način vključiti ljudi vse faze projekta od postavljanja raziskovalnih vprašanj, izdelave protokolov za zbiranje podatkov, pa potem tudi v samo analizo in pa na koncu diseminacijo rezultatov. No in to je bila ideja tega projekta, ki ga predstavljam, ki se mu reče torej Cities Health. Odvijal se je v 5 evropskih mestih, kjer smo se na začetku v prijavni fazi odločili, da bomo naslavljali različne urbane stresorje in pogledali, ali se citizen science koncepti in pristopi lahko navežejo v kontekstu teh stresorjev tudi na zdravje. To je nekaj, kar je dokaj novo, ker ponavadi so se tovrstni projekti ukvarjali bolj za neke vrste okoljskim monitoringom in podobnimi aplikacijami, kar se okolja tiče. No, tako se v Barceloni ukvarjajo z onesnaženim zrakom, v Italiji z industrijskim onesnaženostom, v Kaunasu z urejenostjo urbanega prostora in fizično aktivnostjo, ki ga ta omogoča. Za Ljubljano je bil pa izbran hrup kot neka taka overarching tema, ki pa se je potem rahlo spremenila, kot boste videli v nadaljevanju. V samem projektu sledimo metodološkem konceptu v 4 fazah, ki je prikazan tule in je bil razvit v okviru projekta. Gre pa za to, da se poskuša ljudi, kot sem že prej omenil, vključiti v vse aktivnosti in faze, na začetku v samo identifikacijo problema z tem, da se jih popraša, kaj mislijo, da bi bilo smiselno raziskovati in kako, potem tudi, kako bi se oblikovala sama študija in zbiranje podatkov. Ljudje so seveda vključeni zelo aktivno ali pa najbolj aktivno v samo zbiranje podatkov in pa faza, ki sledi in jo imenujemo akcija, ki pa je na podlagi razumevanja in analize podatkov tudi mogoče predlagati kakšne ukrepe na podlagi novo pridobljenih znanj. Zdaj v prvi fazi smo seveda mi pristopili različnim zainteresiranim skupinam ljudi, nekatere, ki smo jih poznali že odprej, na nekatere nove preko različnih kanalov smo jih kontaktirali, organizirali vrsto srečanj, na kateri smo se pogovarjali na splošno o problematiki različnih stresorjev v urbanem okolju in kako bi to navezali bodi si na hrup ali kaj sorodnega. Nek tak konsens je bil, da mogoče omejice samo na en stresor bi bilo premalo in polno idej je padlo in ki smo jih potem združili v eno zelo, zelo široko raziskovalno vprašanje, ki je napisano tule spoda in sicer kako kakovost življenjskega okolja s poudarkom na hrupu in naše življenjske navade vplivajo na duševno zdravje in pa počutje posameznikov. Na podlagi tega raziskovalnega vprašanja smo potem zopet v dialogu z deležniki zasnovali nek protokol za zbiranje podatkov, ki v osnovi v veliki meri uporablja nove tehnologije, predvsem aplikacije na pametnih telefonih. Konkretno smo uporabljali
komercialno dostopno aplikacijo Etika App, ki omogoča administriranje različnih vprašalnikov. V našem primeru so to bili vprašalniki o počutju, kakovosti spanja, značilnosti življenjskega okolja in znotraj te aplikacije smo tudi, je bil omogočen prostovoljcem dostop do tako imenovanega strup kognitivnega testa. Potem za dejanske meritve hrupa je bila uporabljena Noise Capture aplikacija in pa Fitbit pametna ura za spremljanje parametrov telesne dejavnosti. V samem protokolu so bili ljudje zaprošeni, da sodelujejo ali pa da 7 dni podatkov zberejo. Nekatere od teh dnevnih dejavnosti so bile predoločene in so preko te omenjene aplikacije bili prostovoljci opozorjeni, da je zaprošeni, da jih izvedajo in sicer zjutraj vprašalnik o spanju in potem dva vprašalnika tekom dneva, dopoldne in popoldne, torej že o omenjenih značilnostih, lokacijah, kognitivni test so izpolnili in pa izvedli meritve hrupa, pa tudi poročali so o dojemanju lokacije in zvočnega okolja. Toliko na kratko in na ta način se je potem zbrala direktno merjena ali pa izpeljana ena cela kopica različnih spremenljivk, mislim, da vsega skupaj 75, ki jih lahko po različnih skupinah prikažemo, se pravi različni parametri, indikatori kakovosti spanja, potem počutja pozitivnih, negativnih, različne kombinacije teh, potem različne, o tem bom malo več povedal, parametri, indikatori kognitivne sposobnosti, opis lokacije, meritve hrupa in pa popis dojemanja zvočnega okolja. Zdaj, v nadaljevanju bom vse te podatke, ki so se zbral, predstavil v strukturi, ki je prikazana tule. Na začetku čisto nekaj osnovnih zanimivosti, para podatkov, ki nas, ki izvajamo takšne projekte v resnici, vsaj toliko ali pa če ne šele bolj kot dejansko zbrani podatki, zanimajo. Potem bom pokazal, kako smo posameznikom omogočili dostop do njihovih lastnih individualnih podatkov, nekaj vizualizacij, ki smo jih zopet za udeležence pripravili za potrebe spodbuditi debato in pogovor o tem, kaj smo zdaj naredili. In potem na koncu sledi pa še aktivnosti, ki so bile pa malo ločene in sicer poleg omenjenih prostovoljcev, se pravi splošne populacije, ki so se pokazali zanimanje projekt, smo pa izvedli kar nekaj aktivnosti v okviru dveh osnovnih in ene gimnazije v Ljubljani, pa malo o tem. Na koncu pa tudi rezultate uporabnične izkušnje, neke povratne informacije, ki so jo udeleženci nam dali in kaj se lahko z tega naučimo. Torej, v to glavno študijo zbiranja podatkov se je vsega skupaj registriralo 65 udeležencev, od tega jih je aktivno sodelovalo in z aktivno mislim na način, da se je zbralo neko smiselno uporabno število količina podatkov 50. Glede spola in starosti so udeleženci lepo porazdeljeni, kar se tiče pa izobrazbo je pa tudi naša izkušnja takšna kot izkušnja večine podobnih aktivnosti v tovrstne projekte se večinoma javljajo više izobraženi ljudje, ki imajo čas in zelo težko je nasloviti kakšne, na primer, ranljive skupine ali pa kaj podobnega. Kar se tiče prostorsko-časovnih aktivnosti, je treba res poudariti, da smo mi ta projekt izvajali globoko v času korone, in to je zelo vplivalo na tip zbranih podatkov, no kljub temu pa smo videli, ker smo z aplikacijo spremljali tudi gibanje ljudi, vsaj tisti, ki so se odločili in so imeli lokacijo pržgano, da so se kljub koroni gibali dokaj veliko po celi Sloveniji. Fokus je bil seveda na Ljubljani. Največ tega gibanja na območju Šiške, kjer smo imeli največ prostovoljcev, drugače pa dokaj lepo število udeležencev porazdeljenih po vseh četrtnih skupnosti Ljubljane in pa nekaj okoliških vasi Ljubljane.
Sama študija je potekala, ta zbiranje podatkov, od oktobra 2020 pa potem do začetka aprila lanskega leta. Zaradi korone, prikazano na tem grafu, smo mogli za kar nekaj časa vmes z aktivnostmi zaključiti in tudi prilagoditi samo izvedbo. In sicer na začetku je bilo zamišljeno, da naučimo, predamo orodja in se o raziskavi pogovorimo na sestankih v živo, to potem seveda bilo onemogočeno, tako da smo od januarja 2021 naredili vse v online obliki, kar je za nas pomenilo dosti dodatnega dela, ker smo mogli izdelati natančne user manuale, video materiale s prikazom uporabe orodij in tako naprej. In tudi ta stik seveda z ljudmi ni bil takšen, kot bi si ga zaželeli. Malo v kontekstu tega sodelovanja, seveda za temi spletnimi orodji lahko zelo hitro vidimo, kakšna je aktivnost nekega posameznika in naprimer gledamo potem, kako je aktivnost se v resnici in to zanimanje, navdušenje v poprečju iz dneva v dan manjšalo. Tu smo celo potem delali primerjavo med to prvo skupino, s katero smo imeli stik v živo in smo se lahko bolj poglobljeno pogovarjali o vsem, pa potem ostalimi in načeloma vidimo, da je bila ta prva skupina malo bolj odzivna ali pa dlje časa odzivna, predvsem pa je to predpisano zaželeno količino podatkov, se pravi nekje 7 dni polnih, dosegla precej hitreje kot pa ostali, s katerimi je bila ta komunikacija v resnici otežena. V duhu korone seveda treba potem poudariti, da ob vsakem izpolnjevanju aktivnosti so ljudje poročali, kje so in kaj počnejo, da je seveda porazdelitev frekvenca zbranih podatkov zelo biased. V praksi pomeni, da veliko večino zbranih podatkov so ljudje opravili to zbiranje medtem, ko so bili doma in ko so bili doma, se je njihova aktivnost v večji del omejena na njihovo delo, študij, učenje ali pa na počivanje. In to je treba imeti v mislih tudi pri sami obdelavi podatkov in iskanju nekih novih spoznanj. In kadar govorimo o teh novih spoznanjih, je treba tudi vedeti, da jih razumemo vsaj na dveh nivojih, kar se tiče nas, raziskovalcev, poleg že omenjenih para podatkov o tem, kako so bili ljudje vključeni. Nas zanima obdelava zbranih podatkov na nivoju skupnosti in ugotavljanje nekih generalnih zaključkov. Seveda nek posameznik je pa ponavadi skoncentriran na svoje lastne podatke in ugotovitve. No in v tem duhu smo in tudi v duhu teh ko-kreativnega pristopa, ki raziskavam, smo mi želeli udeležencem dati možnost, da sami postanejo raziskovalci, torej mi nismo predobdelali njihovih podatkov in jih dali v obliki nekega poročila, ampak smo to poročilo zasnovali v resnici v obliki spletne aplikacije. Vsak je dobil šifriran dostop do svojih podatkov, kjer je najprej videl tole spletno stran z neko razlago strukture te spletne aplikacije, ki bo je potem omogočila dostop do lastnih podatkov in tudi neki orodje za analizo. V čisto prvi fazi je udeleženc lahko videl ali pa se opomnil glede tega, kaj je počel, kdaj je počel, kako intenzivno je počel. Nekatere podatke smo vseeno predobdelali, kot naprimer te trajektorije gibanja v obliki heatmapov, ki smo jih potem naložili na karte hrupa in pa na karte onesnaženosti zraka, da človek lahko dobil nek občutek gibanja po prostoru in izpostavljenosti. Pa tudi prikazali smo, kje so bile upravljene meritve hrupa za strani uporabnika. Prav tako smo predobdelali nekatere podatke, kot so rezultati vprašalnika kakovosti spanja iz nekega uvodnega vprašalnika in pa posebno orodje, ker so lahko ljudje klikali in gledali, kako se njihovo razpoloženje spreminja iz dneva v dan. Sicer pa aplikacija omogoča razlago vseh teh številnih spremenljivk po nekih sistematičnih sklopih, njihovo osnovno opisno statistiko, frekvenco
in v vsak tak sklop podatkov lahko uporabnik tudi prenese v obliki Excel datoteke in je seveda potem poljubno uvozi v kakšno orodje, ki mu je bliže za samo obdelavo. Kar se pa same obdelave tiče, smo pa potem v okviru te spletne aplikacije omogočili uporabnikom tudi dostop do različnih orodij, kjer so lahko iskali neke povezave med poljubnimi spremenljivkami, bodi si v obliki box plotov ali pa scatter diagramov in tako sami raziskovali, ker seveda tudi vsak posameznik sam najboljše ve, v kakšnem kontekstu, v kakšnem mikrolokaciji in pri kakšnem razpoloženju je počel, karkoli je že počel. Nas je pa seveda bolj zanimalo spremljati in dobiti neko povratno informacijo o uporabnosti tega in to so še pa ti podatki, ki jih obdelujemo. Zdaj, če gremo na dejanske podatke na nivoju skupnosti, bom prikazal teh možnih kombinacij prikaza in zgodb, ki se porajajo, je ogromno. Podatke še vedno jemljam kot neke preliminarne, ampak pokazal bom samo nekaj primerov, kaj se lahko na tak način vidi v podatkih in to so vse primeri, ki smo jih potem skomunicirali v obliki delavnic, na katere so bili povabljeni sodelujoči, da so spodbudili nadaljno debato, ker smo seveda želeli, da čim bolj sodeluje tudi pri analizi podatkov, ne samo svojih, ampak teh zbranih na ravni skupnosti. Naprimer, kar se tiče razpoloženja, smo jih prikazali v obliki takšnih violinskih grafov, ki prikazujejo porazdelitev pozitivnih počutij glede na lokacijo in seveda dobimo neke pričakovane rezultate. Načeloma se pozitivna počutja gibljajo bolj v pozitivno, kadar smo v naravi, ne pa toliko seveda, kadar smo naprimer v službi in podobna slika, kar se tiče aktivnosti. Pozitivna počutja so boljša, seveda, kadar se rekreiramo ali pa družimo s prijatelji in pa manj, kadar smo delamo, študiramo, se učimo. Verjetno ni treba poudarjati, da je porazdelitev, kot že na začetku omenjena teh podatkov, precej neenakomerna, kar potem za sabo tudi potegne specifike pri obdelavi podatkov. Ampak to je tudi eden izmed izzivov citizen science in podatkov zbranih na tak način. Nadalje, kar se tiče razpoloženja, tule je prikazano mogoče nekaj trivialnega, kako se pozitivna in negativna počutja v povprečju spreminjajo od med različnimi dnevi tekom tedna in lahko vidimo, da seveda pričakovano največja povprečju so ljudje najbolj razpoloženi v soboto, najmanj v četrtek in obratno gre trend negativnih počutij. Mogoče se zdi en tak rezultat malo trivialen, ampak daje, če ne drugega, neko potrditev, da so podatki zbrani, da imajo rep in glavo, torej smisel. Pri vseh podatkih zelo buta ven pomen kakovosti spanja. V tem primeru se lepo vidi, da kadar smo se v povprečju odlično naspali in je posledično tudi naša jutrina koncentracija zelo dobra, je potem tudi počutje tekom dneva, kot kažejo tile grafi, boljše. In podobno je, seveda, ugotavljamo, da na razpoloženje vplivajo tudi subjektivni parametri. Naprimer, na temnem grafu prikazujemo subjektivno dojemanje okolice, tiste, kjer so izpolnjevali in odgovarjali na vprašalnik o počutju. Z zeleno so prikazani bolj pozitivno dojemanje, z rdečo bolj negativno dojemanje okolice in vidimo, da kadar je okolica dojemanje kot bolj pozitivno, so potem tudi počutja bolj pozitivno. Seveda obstaja tudi druga možnost interpretacije teh rezultatov, da, ker smo se že načeloma dobro počutili, potem mogoče tudi okolico okrog sebe dojemamo na boljše. No, zato seveda kliče jo tovrstni podatki po kakšni resnejši obdelavi in s pomočjo kolegov, ki se bolj spoznajo na statistiko, smo podatke obdelali tudi v tem primeru z večstopenjskimi mešanimi modeli, ki upoštevajo variabilnost teh specifičnih podatkov ne samo med posamezniki, ampak tudi znotraj nekega posameznika
in dobili smo tudi statistično signifikantne povezave med pozitivnimi počutji in omenjeno spočitostjo, kadar smo na prostem, tudi z hrupom in sicer v povezavi z bolj energičnimi, veselimi občutji med vikendom in takrat, kadar imamo prosti čas, predvsem kar se tiče naše pomirjenosti in zadovoljnosti. Toliko čisto za občutek, kaj se da lahko videti v enih takih podatkih. Zdaj, če gremo na drug sklop podatkov, zvočno okolje, tu so posamezniki, ki kot že omenjeno izvajali meritve s pomočjo aplikacije na pametnem telefonu in potem so tudi podali opis in pa dojemanje zvočnega okolja. Na ta način smo zbrali eno ogromno število ure in ure meritev hrupa, zelo lepo in sistematično dokaj porazdeljene po celi Ljubljani. Vsi ti podatki so se v realnem času zbirali tudi na platformi, tako imenovani Noise Planet, ki je javno dostopna na telepovezavi in kjer lahko potem dostopamo vsi do teh podatkov v različni prostorsko-časovni resoluciji. To je vse lepo in fino, ampak tu pa je treba poudariti to rak rano citizen science tipa zbiranja podatkov, namreč zaradi korone, razen ta prva skupina ljudi, s katero smo imeli fizičen kontakt, zamišljeno je bilo, da bomo se v živo dobili s prostovoljci in skalibrirali njihove telefone, da bodo rezultati primerljivi. V drugi fazi smo sicer dali možnost samo kalibracije in navodila, kako se to naredi in ugotavljamo, da velika večina ljudi telefonov ni kalibrirala, kar potem v praksi pomeni, da je direktna primerjava tako zbranih podatkov med udeleženci rahlo težavna in poskušamo še najdeti načine, kako bi prišli ta problem, ampak kakorkoli tudi z samim subjektivnim poročanjem in opisom zvočnega okolja smo zbrali zelo zanimive podatke. Tudi recimo so v obliki teh word cloudov prikazane besede, ki se pojavljajo, ko so ljudje ob vsaki meritvi tudi si zapisali, katere zvoke prepoznajo v okolici in jih dojemajo bodi si kot pozitivne ali pa kot negativne. In pričakovano se kot pozitivni zvoki pojavljajo govorenje, živali, glasba, narava in tako naprej, kot negativni pa promet, gradbišče in podobno. Zdaj, kar je zanimivo tu je, da če zrišemo frekvenco teh generalnih besed, ki se pojavljajo, zelo hitro ugotovimo, da prihaja v številu mnogih teh besed do prekrivanja, naprimer, kar se tiče otrok, govorenja, zvokov iz televizije in podobno. Seveda, to je samo eden dodaten pokazatelj, da je zvočno okolje zelo in dojemanje zvočnega okolja zelo subjektivna stvar in če smo konkretni, kadar so v igri naši otroci, se nam ti zdijo ljubki in zvok, ki ga povzročajo krasen, če pa so sosedovi, pa seveda nekoliko manj. Kakorkoli, tretji zadnji sklop podatkov so pa na podlagi testa kognitivnih sposobnosti, v tem primeru so prostovoljci vsakodnevno upravljali ta tako imenovan strup test, ki ga bom razložil, mi pa smo potem poskušali vsi skupaj ugotoviti, ali so kakšne povezave glede na čas in lokacijo izpolnjevanja in pa značilnosti specifične nekega posameznika. Torej, strup barni besedni test je ena zelo stara test kognitivnih sposobnosti, ki ga je en gospod z imenom seveda Strup pogruntal v 70-ih, zdaj pa za uporabo novih tehnologij, tudi telefonov, je uporaba teh testov toliko lažja. Torej, na pametnem telefonu so uporabniki, cilj tega testa je čim hitreje ugotoviti, kakšna je barva besede, ki se izpiše, pri čemer so tri variante teh testov, eni so skladni, kjer je besedilo in barva enaka, potem neskladni, kjer je besedilo, barva besedila drugačna od pomena in pa neutralna kartica, kjer pa tekst nima pomena.
No, iz tega obstaja več kot 25 možnih načinov, kako se to vrstne podatki potem zberejo. Mi smo se odločili za tri indikatorje neke selektivne pozornosti, ki vsi kažejo podobno stvar na rahlo drugačen način, in sicer kognitivna hitrost oziroma reakcijski čas, kjer enostavno merimo, kako hitro smo odgovarjali na neskladne naloge, potem kognitivna zmogljivost, kjer se meri, kakšno je število pravilnih odgovorov na te neskladne naloge na minuto, in tretji indikator, tako imenovana kognitivna inhibicija, kjer pa gledamo razliko v reakcijskih časih med neskladnimi in pa skladnimi nalogami. In da bo seveda stvar še bolj konfuzna, že po naravi izračuna, potem višja vrednosti pri kognitivni hitrosti pomenijo slabši izid, podobno pri reakcijskem času, medtem ko pri kognitivni zmogljivosti večja številka pomeni boljši performance. Tako dejansko brez pretiravanja, že sama interpretacija teh rezultatov sama po sebi postane neke vrste kognitivni test, in ne pričakujem od vas, da se boste poglabljali v tele grafe, ki smo jih potem s prostovoljci debatirali, ampak zelo zanimive stvari se v resnici vidijo in vsi trije indikatorji, ki sem jih pokazal, kažejo nekako isto zgodbo. In sicer prvi graf tule nakazuje, da je kognitivna sposobnost načeloma nekoliko boljša med vikendom kot pa med delovniki. Vidimo tudi zelo, zelo različna odstopanja in razlike tekom samega dneva. Izpolnjevanje načeloma malo boljše kognitivno sposobnost med delovnikom in pa zvečer, medtem ko je popoldan malo slabša. Kar je pa še bolj zanimivo in tudi bolj jasno razvidno, je, da očitno starost zelo vpliva na kognitivne sposobnosti. Vsi tri indikatorji kažejo, da nekje tam po 45. letu se indikatorji kognitivne sposobnosti so nekoliko slabši pri starejših kot 45. In tudi zelo zanimivo, vsi tri indikatorji kažejo, da je vsaj v tej skupini, ki je bila sodelovala, so ženske se odrezale boljše pri teh testih. Zopet se zelo vidi tudi, kadar smo delovni aktivni, je kognitivna sposobnost bila boljša, to se razlagamo s tem, da mora biti takrat malo bolj skoncentrirani. Predvsem se pa zelo jasno vidi, da v primerih, kadar je samo ocenjena kakovost spanja bila slabša, je potem tudi tekom dneva kognitivna performanca, kako bi temu rekli, slabša. Podobno kot v primeru razpoložen, smo uporabili večstopenske mešane modele, ki so potrdili te neka začetna opazanja pri vsakem od indikatorjev rahlo drugače, ampak načeloma negativni vpliv starosti, oziroma slabe kakovosti spanja, in pa pozitiven vpliv spola, konkretno ženske so se odrezale bolje, kot že rečeno, in pa to, ali smo dovolj skočiti na spanje ali ne. Za ilustracijo, zopet za potrebe komunikacije teh rezultatov s prostovoljci, glede načinov in orodij obdelave, ki so na voljo, tudi z programskimi softverom, ki je prosto dostopen in enostaven za uporabo. Naprimer, smo obdelali tele podatke strup testa z metodami strojnega učenja in jih prikazali v enem takem odločitvenem drevesu, ki zopet potrjuje vse tisto, kar smo videli že na druge načine, in sicer, da ljudje starejši od 46 se pogrupirajo v nekoliko slabšo kognitivno zmogljivost, ki pa je potem pri mlajših boljša, predvsem, če so v igri ženske, ki so se dobro naspale. Za teh podatkov strojno učenje potrebuje navadno velike količine in tudi zaradi specifik teh podatkov jih ni toliko, da bi res lahko izdelali neke modele, ki bi imeli zelo veliko napovedno moč, tako da
napoved, da bo čega takega modela nekje 50%, ampak jaz mislim, da je to že zelo zadovoljivo. Zdaj pa za konec samo še nekaj povsem drugega v resnici. Kot sem omenil, smo poleg aktivnosti, ki sem jih zdaj prikazal, zelo veliko delali pa tudi z različnimi šolami v Ljubljani. In sicer lahko vse aktivnosti razdelimo v neke tri skupine. Prva je, da smo vključili učence v, ali pa jim mi pomagali pri izdelavi raziskovalnih nalog na temo projekta, potem z organizacijo naravoslovnih dni in pa z organizacijo bolj fokusnih tehničnih dnev, kjer smo imeli malo več časa za komunikacijo z njimi. V času trajanja projekta smo tako vse skupaj z součenci treh osnovnih šol izdelali tri raziskovalne naloge. Ena raziskovalna naloga je bila potem narejena na gimnaziji Vič. Vse naloge so bile predstavljene v okviru Dneva mladih raziskovalcev na tekmovanju, ki ga vsako leto organizira Zveza za tehnično kulturo, precej uspešno. Primeru raziskovalne naloge gimnazijcev pa je bila ta predstavljena tudi in nagrajena na Genius olimpijadi, kjer sta dva fanta naredila dejanski senzor za meriti hrup in pa podporno podatkovno platformo. Sicer pa so osnovnošolci se ukvarjali z različnimi vidiki hrupa v šolskem okolju, kako dojemamo ta hrup in kako je časovno-prostorsko porazdeljen zopet v okolici njihove šole. Kadar izvajamo tovrstne aktivnosti, je vloga nas raziskovalcev predvsem podporna. Mi nudimo podporo v obliki nekih merilnih inštrumentov in pa pomoč pri obdelavi, vizualizaciji in pa interpretaciji podatkov. In vedno je zelo zabavno. Še bolj zabavno je pa organizirati tematske naravoslovne dneve ob koncu šolskega leta. Gremo z učenci tretjih razredov ponavadi v gost, v Rožnik, kjer v obliki igre lov za zakladom. Poskušamo v resnici te res male otroke izobraziti in prikazati, kako izgleda poklic raziskovalca preko igre. Tako potem se za začetek poskušajo orientirati z zemljevidom, najdeti lokacije, kjer so skrita tematska vprašanja, se v njih pogovorimo, popišemo okolico, ki izmirimo, poskušamo vizualizirati in se o tem pogovoriti in seveda, kar je za otroke najbolj zabavno, na koncu nas čaka in najdemo vedno uspešno tudi zaklad. Z malo večjimi, kadar imamo tudi malo več časa, organiziramo pa tudi tehnične dneve, kjer smo poskušali še bolj natančno slediti tem metodološkem okviru projekta Cities Health in sicer, da smo se najprej skupaj z učenci in učitelji pogovorili, tokrat seveda zopet o problematiki hrupa v šolskem prostoru, poskušali identificirati nekatere raziskovalne izzive, postaviti raziskovalna vprašanja, se skupaj z njimi pogovoriti o možnostih, kako bi zdaj to izmerili, ugotovili. Potem dejansko smo šli ven in izvedli meritve, merilno kampanjo, zopet s pomočjo telefonov in podobnih orodij. Ko smo zbrali podatke, so jih potem učenci vodeno pod našim mentorstvom vizualizirali, obdelali se v njih, pogovorili. No in na koncu smo potem še organizirali en mini simpozijum, kjer so potem v obliki mini konference po skupinicah predstavili rezultate drug drugemu. In vse to smo potem tudi opisali v enemu članku, ki je prikazan tule, tako da če koga zanima, si ga lahko poišče in kaj več prebere v te aktivnosti. Toliko v šolah, oziroma ne še toliko v šolah, poleg aktivnosti, za katere res poskušamo poskrbeti, da so atraktivne in privlačne za otroke, mi seveda poskušamo tudi postaviti neke bolj znanstvene okvire in ugotoviti ali evaluirati vse te aktivnosti in ugotoviti, ali imajo kakšen smisel, učinek in poskušamo pogruntati metode, ki so zopet čim manj dolgočasne, kot so recimo vprašalniki o tem, kaj vedo
pred aktivnostjo in po aktivnostjo, jih poskušamo malo bolj obarvati in smo potem recimo jim dali v enem primeru tem otrokom en neizpolnjeno stran stripa, ki nekako nakazuje težave v urbanem prostoru in potem smo ugotavljali, ali se bo tematika, ker ko bodo oni sami populirali ta strip, spremenila glede na to novo pridobljeno znanje in dejansko se je, ni pa tako enostavno kvantificirati teh podatkov in pa podobno eno igro smo se šli, ko smo jih povprašali, oziroma dve igri, malo starejše, kako bi porazdelili in organizirali monitoring kakovosti zraka v tem primeru in pa eno igrico, če znajo na podlagi obstoječih kartografskih podlag prepoznati in predvideti, kje bi bilo več in manj hrupa oziroma več in manj onesnaženje zraka. Čisto za konec pa, če se vrnemo k tej generalni skupini in tej osnovni študiji, ob koncu, ko smo že vse podatke zbrali, obdelali, jih skomunicirali, smo zdaj pred časom izvedli tudi eno anketo, kjer smo jih v bistvu želeli preveriti, kakšna je uporabniška izkušnja in če so se ljudje kaj novega naučili in kako vidijo nasploh sodelovanje v takem projektu. 36 ljudi se je odzvalo, od tega jih velika večina meni, da so bila njihova pričakovanja, kar se tiče sodelovanja, izpolnjena. Podobno so precej, če ne maksimalno, bili zadovoljni nasplošno za samim sodelovanjem. Prav tako menijo po večini, da so doživeli nek osebni napredek, kar se tiče poznavanja znanstvenega postopka in procesa in raziskovanja nasploh. Podobno menijo, da se je izboljšal po večini njihovo zaupanje v raziskovalno delo, kar mislim, da v teh korona časih je kar pomembno in da je njihov doprinos in zbiranje podatkov direktno pripomogel tudi k izboljšanju stanja in razumevanju konkretne problematike, s katero smo se ukvarjali. So pa malo bolj zadržani in skeptični do tega, da bodo ti rezultati vplivali na neko izboljšanje lokalnih razmer, glede kakovosti njihovega bivanskega okolja ali pa kakšnih političnih odločitev v zvezi z kakovost bivanskega okolja. In podobno so tudi rahlo zadržani glede tega, ali so bistveno vplivali, kar se tiče nekih družbenih, kulturnih, političnih sprememb na svojo skupnost. Toliko z moje strani, jaz bi mogoče tele zaključke, ki mislim, da sem jih več ali manj že poudaril tekom predavanja, preskočil, pustil mogoče malo več časa za debato, pa samo promoviral in poskušal zbuditi zanimanje vseh vas. Če želite dobiti kakšen navdih, kako se lotiti citizen science aktivnosti na tak ali drugačen način, v okviru projekta je nastal tale tako imenovan Cities Health Toolkit, ki ga najdete na tele spletni strani spodaj citizenscienceToolkit.eu, kjer je en kup različnih orodij z demonstracijami uporabe v praksi, ki vas lahko inspirirajo, mogoče dobite kakšno idejo, da bi se kdaj lotili česa podobnega tudi sami. Tako da bi jaz s tem končal in samo ponovil vprašanje, ki sem ga postavil na začetku. Z veseljem bom odgovoril na kakršnakoli vaše vprašanja. Vas pa sprašujem, ali mislite, da ima tale reč kakršnakoli uporabno vrednost. Tako da hvala za enkrat z moje strani in prepuščam besedo vam. Ja, tudi jaz bi se zahvalil za zanimivo predavanje na področja pač citizen science, občanske znanosti, skupnostne znanosti, ljubiteljske, kakor temu rečemo. Tako da zdaj seveda, kot smo rekli, bomo v tem momentu pač prenehali snemanjem in so pač odprta vprašanja.